Laura, čestitke. 15 let skoraj, da se zmagovalka 38 izvedbe Vršiča. Sem videl, da si imela tudi bila v partnerskem vlaku. Kako je šlo? Se vidimo v dolini, še enkrat, če greste v dolino, lepo prosimo, previdno, po desni strani. Danes smo se organizatorji najprej odločili za zaprto cesto, no zdaj greste lahko prej dol, da ne boste se ga počakali. Ampak počakajte še malo tudi na vrhu, malo se ukrepčajte, vreme danes res ni hladno, pravo, kolesarsko, vreme danes ni preveč hladno, ni preveč toplo, zato se vseeno ne vodi tako. Tudi še ena izved kolesarjev, Simon Sotnik, zadovoljen dol s preizkušnjo. Če se ne mota živa, tista 20-ta srpetina, tudi tista, ki šlemo mene, kaj si razmišljala med usponom? Kaj te pomeni Vršič? Si tudi članica edine slovenske elitne profesionalne ekipe BTC City Ljubljana. Prvi je bil seveda včasih odličen nordijski kombinatorec Andrej Zeršek z vrhunskim rezultatom na olimpijskih igrah. Zmagovalec pa seveda Matej Kinovec. Grega Tekalovec je bil tole, bil ali bil? Sena kratko je zmagovalec, če sem ga pravilno prepoznal. V naše generacije letnika 74 moram reči, da sem najbolj zbit. Ela, šta najbolj. Tako da še enkrat, čestitka vsem, lejte zdaj lepih na vrh. Še večja skupina kolesarjev in kolesark na Juriša na Vršič. In še par deset, kako ste se znašla v... Čestitke. Profesionalni karirani, bladi želani, kako ocena sezone, tvoj pogled? V Vršiču, če se boste odpravili v dolino, vsako že sedaj, ampak prosimo, skrajno previdno, ni priporočljivo je na vašo lastno odgovornost, ampak lahko greste v dolino, kako vreme je ravno tisto prave, ni preveč vroče, ni preveč kladno, tako da še malo lahko postanete na Vršiču, ali lahko robota na stran, da se je Arkjuza, a ne na uno, Rankora, so vam se je nadli smo na ovo, da bi se zavite s ajne škude, šta se bo lehcuva, takže ne ime njeno vodi, da bude ešte silica zakrita dnes, takže...